Župan mesta tukaj vsako leto razglasi najbolj odličnega meščana leta. Ta čast je letos doletela direktorja pošte, tovariša Tihomirja Goloba. Slavnost je bila pred mestno hišo. Župan je slavljencu izročil zlat kipec mesta tukaj in pismeno priznanje. Ob navdušenem ploskanju zbranih meščanov ga je prebral. Zlati kipec našega mesta podeljujem letos tovarišu Tihomirju Golobu, direktorju pošte, ki je omogočil otrokom, da po telefonu poslušajo pravljice. Deček in deklica sta nato slavljencu izročila velik šop rdečih vrtnic. Po končani slovesnosti je z njimi odhitel na pošto k telefonski teti in ji poklonil vrtnice. Bila je tako vesela, da je ta dan lepše kot kdajkoli prej pripovedovala pravljico o srečnih otrocih. Barbka je imela belo putko, Primož belo gosko, Jana belo muco, Jakec pa belo ovco. Nekega dne so pritekli na dvorišče. Moje bele putke ni. Je zajokala Barbka. Moje bele goske ni. Je žalostno rekel Primož. Moje bele muce ni. Je zajecljala Jana. Moje bele ovce ni. Je požiral solze Jakec. Kje pa so? Kje pa so? So se spraševali vsi štirje. Skrile so se za goro. Je zažgolel kos, ki je priletel mimo in se usedel na češnjevo vejo. Za goro so se skrile. Zakaj so se skrile? Ne vem. Je žvižgal kos in odletel. Barbka, Primož, Jana in Jakec so se tako odločili, da gredo za goro iskat putko, gosko, muco in ovca. Sopihali so po strmem pobočju, pred njimi je bila dolga pot in junijsko sonce je neusmiljeno pripekalo. Kako radi bi se vsaj za hipec ustavili pri Studencu, se odpočili in se ohladili. Hiteli so dalje, kolikor so mogli. Prišli so na vrh, se razgledali po dolini in že tekli po potki navzdol. Čim prej bi radi našli svojo putko, gosko, muco in ovco. Kam pa, kam? Jih iznenada ustavi kosmat možakar z zelenim klobukom in palico. Po putko gremo. Po gosko. Po muco. In po ovco. Kos jih je menda videl tu, na tej strani gore. Ste jih tudi vi videli? Videl. Niso daleč od tod. Tamle čepijo v senci pod leskovim grmom. Pa ne verjamem, da bodo šle z vami domov. Zakaj pa ne? Zakaj ne? Mi je zakokodakala putka, da se je Barbka spomni samo takrat, kadar znese jajce. Goska je potožila, da ji Primož kar naprej nagaja. Muca mjavka, da jo Janja cuka za rep. Jakec pa se le malokrat zmeni za ovco. Tako je govoril mož in kimal z glavo. Pa so se mu zasmilili otroci, ki so prišli sem na strmo goro in je šel z njimi do leskovega grma. Barbka je planila k putki, Primož k koski, Jana je objela muco, Jakec pa ovca. Boste šle domov, tako dolg čas je, ko vas ni. Bi. So prikimale in že korakale srečnimi otroki čez goro domov. Od takrat nikdar več niso zapustile domačega dvorišča, saj so Barbka, Primož, Jana in Jakec odslej bolj skrbeli za svoje živali, ki so prišle v tole pesmico.